V sredo 15. maja smo v Čolnarni v parku Tivoli organizirali dogodek namenjen širjenju prepoznavnosti programa MEPI in povezovanju njegovih udeležencev in izvajalcev. Urbano pleme MEPI smo pripravili s pomočjo britanskega veleposlaništva ter s partnerskimi organizacijami MEPI. Več kot 200 mladih iz 16 osnovnih in srednjih šol ter mladinskih organizacij se je udeležilo različnih delavnic, na katerih so izkusili vsa področja programa MEPI in dokazali, da so pripravljeni na vse izzive sodobnega sveta. S svojim obiskom se nas počastila tudi častna gosta, in sicer princ Edward, ki je pokrovitelj programa MEPI na svetovni ravni, in predsednik Republike Slovenije Borut Pahor, pokrovitelj programa MEPI v Sloveniji. Častna gosta dogodka sta se na prizorišču dogajanja ustavila na različnih delavnicah in poklepetala z udeleženci, ter se udeležila kulturnega programa, ki je bil zaznamovan z nastopom mladih talentov in s posaditvijo drevesa kot simbola prijateljstva med Slovenijo in Združenim kraljestvom. Dogodek smo izkoristili tudi za širšo promocijo MEPI-ja in organizacije, ki programa MEPI še ne izvajajo, povabili na predstavitev imenovano 7 vidikov MEPI, kjer so gostje lahko spoznali program skozi oči različnih predstavnikov, in sicer udeležencev programa, staršev, mentorjev, ravnateljev in drugih. Urbano pleme MEPI je prvi dogodek te vrste. Kljub nižjim temperaturam in obilici dežja smo se na kupu zbrali MEPI-jevci iz raznih koncev Slovenije. Spoznavili nove prijatelje, se družili, povezovali ter snovali nove drzne načrte in se ob tem počutili povezano, koristno in pomembno. Počutili smo se pripravljeni na svet. Pa ti? Si pripravljen na svet?